V knjižnici Medvode je bila prejšnjo sredo predstavitev knjige dr. Mirka Bogomirja Mikliča z naslovom Sredi krute sile nežno trajam, s podnaslovom Idejno-politična dediščina Edvarda Kocbeka in slovenski kristjani. A predstavitev ni bila takšna, kot bi pričakovali. To je bil predvsem pogovor za oddajo na Radiu Ognjišče, ki ga je s piscem, njegovim mentorjem, dr. Janezom Juhantom in raziskovalcem arhivov magistrom Igorjem Omerzo vodil urednik radija Jože Bartol. 53-letni Mirko Bogomir Miklič je ekonomist. S temo Kocbeka je magistriral pred 8 leti na Fakulteti za podiplomske državne in evropske študije na Brdu pri Kranju. Pred skoraj 3 leti pa je še doktoriral na Teološki fakulteti, obakrat pod mentorstvom dr. Janeza Juhanta. Pred dobrim letom je nato Celovška Mohorjeva izdala Mikličevo doktorsko disertacijo kot knjigo. Miklič je ultramaratonec, ki je v zadnjih 3 letih kar 3-krat uspešno pretekel Špartatlon. Je tudi podjetnik in član strokovnega sveta Vseslovenskega združenja malih delničarjev. Kot pravi, ni član nobene politične stranke. Na vprašanje, kako so bralci sprejeli knjigo, je povedal, da do zdaj se ni nobeden odločil, da bi preučeval Kocbeka s kritičnega vidika, kako je deloval, zakaj je deloval tako, kot je, zakaj se je odločal tako in ne drugače, nenavadno, šel v boj, tako kot Prešeren zapiše, brez upa zmage, ker poznal je boljševizem, bil je razgledan, ampak kljub temu nadaljeval misijo nemogočega. Posebej so odzivni intervjuji z nekaterimi že pokojnimi intervjujenci. Tako levi kot desni imam izkušnje, ko so prebrali knjigo in se pogovarjamo. Ostajajo odprta vprašanja. Kocbek je bil eden največjih in najvidnejših slovenskih intelektualcev 20. stoletja. Javno se je opredelil za kristjana, bil kot predstavnik krščanskih socialistov med ustanovitelji Osvobodilne fronte, kasneje tudi član njenih najvišjih organov, minister za Slovenijo in zvezni poslanec. Leta 1952 pa so ga prisilno upokojili in nadzorovali vse do smrti leta 1981. Znova je začel objavljati šele po letu 1961. 3 leta pozneje pa je za pesniško zbirko Groza prejel Prešernovo nagrado. Miklič je Kocbeka na predavanju primerjal z Martinom Kačurjem, idealistom oziroma literarnim likom Ivana Cankarja. Kocbek je bil idealist. Vemo, kaj je idealist. Idejo, ki jo tudi hotel uresničiti, ampak ponavadi to pač se ne izide od poskusa inkarnacija in tako naprej, prenoviti slovenskega kristjana. Akcija ni da ni. Kocbek je bil v duhu aktiven, neprestan nemir, povezan s strahom, kateri je bil njegovo gonilo. In ta strah ga je očitno tudi na koncu požrl. Vojno pa je, kot je povedal pisec knjige, Kocbek izkoristil za uresničitev intimnih sanj. Intimne sanje so bile prenoviti slovensko družbo, napraviti novega kristjana, po zgledu še, ne vem, ne po zgledu, ampak navdihoval se je pri Monjeru, kot personalist, Romanu Guardiniju, Chardinu in
je videl v krščanstvu neko nazadnjaštvo, da je treba vse to prenoviti. Po Mikličevem mnenju je bil Kocbek izjemno bister človek, pesniška duša, a tudi heretik, dvojno nevaren in zanič politik. To zadnjo oznako je utemeljil s tem, ker je bil, kot je dejal, njegov mentor in prepričevalec Boris Kidrič. Slovenskim kristjanom pa da, ker je verjel v sintezo krščanstva in komunizma, ni zapustil nič dobrega. Enako razmišlja tudi akademik dr. Janez Juhant, pisec Spremne besede, ki pravi, da je bila Kocbekova politična vloga oziroma drža v času revolucije za katoliško cerkev izziv in da za krščansko pojmovanje ostaja še danes problematična. Po Juhantovem mnenju predstavlja Mikličeva knjiga pomemben prispevek zgodovini katoliške cerkve med vojno in po njej, ter za presojo vloge novoveških družbeno-političnih tokov na Slovenskem. Kocbek je zagovarjal, da je treba biti angažiran, aktiven v politiki, ne pa se izražati kot politik, ne pa imeti svojo stranko. Biti prilepljen nekje, to se pravi neorganiziran. To je prvič izjavil leta 1941, 39. leta je še zagovarjal svojo lastno organizacijo. Če pa nimaš svoje organizacije, si pa na razpolago organiziranim. In to je bilo glavni vzrok, da se je zapeljala že medvojna politika tako, kot se je. Da so pod krinko demokratičnosti zavladali z totalitarnimi metodami. Publiko z direktorjem knjižnice in knjižničarko ter našo televizijsko ekipo, vred nas je bilo le 10, je zanimalo, zakaj je Kocbeka označil za naivnega. Nemalo začudenja pa je poželo Mikličevo razmišljanje o demosu, o desnih in dinamičnih krščanskih strankah, katere komunisti potrebujejo za demokratičen izgled. Miklič je poudaril, da je bil Kocbek oče slovenskega protiorganizacijskega gibanja. Postkomunistična levica je, kot je razložil, še danes dobro organizirana. Desnica pa je še vedno ujeta v pasti individualizma. To pa seveda ni samo Kocbekova dediščina. Levica vedno poskrbi za svoje pucke, vedno poskrbi, da ima svoje ljudi. Najrajši pa vidi, da se je deklarira kot desnica, ne? In na koncu se odloči tako, kot če hočete reče veliki brat ali stric iz ozadja.